Kavni mlinčki. Ena zelo hvaležnih mašinc v naših gospodinjstvih. A velikokrat so izpostavljeni nepravilni uporabi. S tem mislim, da se noter meljejo mokre sestavine, da se jih neredno čisti. Tudi pri teh zelo starih, ki jih najdemo na kakih zapuščenih policah kuhinjskih elementov, se zna zgoditi, da se pogon od starosti zagozdi in tako naprej. Skratka, par stvari je potrebno preveriti in urediti, vkolikor želimo pognati star mlinček oziroma mu obuditi življenje. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri mlinčku je najbolj pomembno to. Tukaj noter je nožek. In ta nožek se mora vrteti enostavno na roko. Vkolikor se melje veliko sladkorja in podobne reči in se ga ne čisti, ali pa da malo zateče, se tam noter vse to strdi, postane kot beton. Motorčki v takih mlinčkih niso bohveka močni, ki tudi ne rabijo biti. In če mi tako mašinco trajbamo naprej, pride do kroničnega pregretja motorja in to je en takšnih zvokov, ki ga ni dobro slišati. Ja, kaj je tukaj bilo? Verjetno se je mlel sladkor v prahu, štaup cuker, pogonc je v bistvu se zapeko. In kaj se je naredil? Kak smrdi. Tukaj gor so odletele lamele na samem rotorju, ker je prišlo do pregretja. Vkolikor se ne dobi rezervnega rotorja za takšen mlin, je ta mlin nepopravljiv. Ja, no, zato pa, preden pride do tega, gremo mi tega pošraufati, dokler še ima kaj šanc. Ja, mlinček. Ponavadi imajo taki mlinčki ne več kot 2 vijaka. Ste videli, eni se kar celo tako odprejo, ko glaž za vlaganje. Tukaj so eni taki okrasni šraufki in potem sta noter 2 vijaka. To se odvije. Pri nekaterih se vijaki skrivajo lahko tudi pod nogicami. Odvisno, pri novejših sploh. Že vidim, da bo super za delati. Ja, to ni ožganina, to so ostanki od mletja kave. Tako. To bomo zdaj shranili. Takle. Na vsaki strani so tule tudi 2 tele vzmeti in je zelo pomembno, da jih ne zgubimo. Prvo bom jaz vse tole lepo demontiral. Torej nosilec oziroma, ja, nosilec fiks. Železna ploščica, ki stisne kabel, da se ne more iztakniti. Tako. Evo. Kaj lahko še tule vzamem ven? Namreč to bomo vse sčistili. Če hočemo, da mlinček dobro dela, je to treba vse dobro očistiti. To je super, res mlinčki niso zahtevni za šraufanje, zato je tudi sama demontaža dosti enostavna. Ponavljam pa, če niste suvereni, poslikati in se potem točno ve, kako gre kaj nazaj. Ok, tukaj, tole, to je tako recimo na blenderju tudi zarezica na samem rotorju, s katero lahko mi sam motor zablokiramo. Tako, da lahko odvijemo nož. No, pejte. Ko se enkrat to naredili, se nožek lahko odvije. Tako. Tako. In motorček je padel ven. To se bo zdaj vse očistilo
V tem primeru pa se mlinček lahko očisti z vodo, deli se potem dobro posušijo in to je to. Da vidim, če gre tole ven. Bolj neko, ja. Torej, na silo tega ne bomo vlekli ven. Bomo pa vse lepo očistili. Predlagam, da se prvo lotimo dela tako, da pogon in vse pustimo na strani in se lotimo čiščenja ohišja. To lahko naredimo s čopičem, se vse lepo očisti, z sesalnikom, če imate pa doma, če pa je pri bajti prisoten, kompresor. Ta mlinček bom tokrat naredil v stilu OCD-ja, zato ga bom opravil. Oprano, zglancano, malo se še mora posušiti. Tako. Med tem časom pa lahko grem na črevesje. Spet imamo tako, vse, kar je teh stikal in to se lahko takle kar z suhim čopičem lepo skrtači. Ta je varnostni, ta mora res lepo iti not pa ven, ker če se kdaj zagozdi v zaprtem, ko se bo pokrovček na mlinčku odprl, bo mašina še kar delala. To ni varno. Potem je stikalo vklopa. Vidim, da sta ista. Včasih ni za nič kaj komplicirali. Tako, še tale motor. Nesrečni, od danes naprej srečni, lahko se ga skrtači. Jaz ga bom spihal. Tako. Super. Tole se da nazaj. Zdaj pa tako, načeloma se krtačke lahko preverijo. Še vseeno ni ga čez čopič. Ko imamo mlinček že ravno narazen, ali pa če vaš mlinček zajebava oziroma se iskri, lahko pokažem še zdaj na tem primeru, kako se zamenjajo ščetke. Tukaj, kjer gre žica na eni strani in na drugi, je nosilec teh grafitnih ščetk. To je v bistvu izmenični motor, kolektorski motor. In tukaj notri se skrivajo ščetke. Tole je treba odpreti z velikim občutkom, zato ker če tale delček mali pokne, je to zelo problem potem nazaj zalotati in to ni luštno. Skratka, tole se narahlo odpre. Zdaj ene ščetke padajo lepo ven, druge malo manj. Če so fejsti strošene tudi. Evo jo. Ta ščetka je za mlinček še čisto v redu in se lahko mlinček uporablja dalje. Odvisno od tega, koliko se mlinček uporablja. Načeloma je pa to postopek tak, da se pri teh mlinčkih, ker se ne pride, tukaj se ne pride zraven in je težko in zato je treba motorček ven vzeti, da se ščetke lahko zamenjajo. Tako, potem se pogleda. Odličen, dober si. Evo. In potem, ko smo dali
nove ščetke noter. Kao. Se to z nohtom stisne in z drugim vzporedno zapogne nazaj ta metalni delček. Tako, to je bilo zdaj, kako se ščetka zamenja. Seveda, kadar se ščetke menjajo, je obvezno treba zamenjati obe dve ščetki. Zdaj, pri tem motorju, ker je na eni strani ok, verjamem, da je tudi na drugi, ampak kot sem rekel, pri menjavi ščetk se ta postopek, ki ste ga videli, naredi na obeh dveh straneh. Nikoli se ne izrabi samo ena ščetka. Vse ena bolj od druge, ampak nikoli pa do tega, da bi bila potrebna menjava samo ene ščetke. Pri teh stikalih je tudi pomembno, da se ob robovih očisti, ker se tukaj gor naberejo ostanki od mletja, od kave, od vlage in to v bistvu povzroči, da se ti kontakti potem zatikajo in se ne oklapljajo in izklapljajo lepo. Pa si takole z nohtom pomagamo. Tako. In potem še malo brišemo kabel, pa imamo v bistvu zrenoviran celoten mlinček. Pa to je danes luksus. Tako, sedaj pa se lotimo montaže. Tako, ko smo vse skupaj očistili, je najlažje, da prvo vzamemo spodnji del, kjer pridejo gor vsi kabli, vse in imamo motor zraven, tako nam bo najlažje. Torej priklop elektrike, prvo damo to v ležišče. Tako, evo, da se nam je že v bistvu kabel tudi lepo usedel. Jaz sem si vse drobčke, šravfke in to shranil kar v pokrov od samega mlinčka. In zdaj grem tole gor, vse sistematsko. Tako. Malo si tako, ko se malo kaj odmota, te žice so vedno take malo zoprne. Ampak nič za to, malo potrpljenja pa gre. Torej, tukaj je taka zarezica in se stikalo za vklop in izklop mlinčka samo zapelje noter. Potem imamo tukaj še drugo stikalo, ki je seveda identično, ampak ni postavljeno vertikalno, ampak tako. In je treba pogledati, v katero stran so žice zalotane, ker v tisti smeri bo šlo to proti notranjosti. Ne bom dal stikala tako zdaj not, če vse štrli ven, če je tukaj že pol rob. Tako, evo, tole se lepo nasloni. Si vzamete en mali izvijač in se ta držala takole razprejo. Tako, da se je res lepo usedli. Zakaj je to tako pomembno? Pomembno je zaradi tega, ker je tukaj to stikalo, na katero potem pride ta zatič. In ko damo mi pokrov gor, ko ga zapeljemo, s tem pokrovom mi dol stisnemo, da je kontakt. In če to ne laufa lepo, se pravi, mi lahko res pride do kakih hujših poškodb med samim mletjem. Tega pa dovolil ne bom. Tako, še ena stvar, tale del ne bo nič bolel, če se ga čist malo podmaže, ker gre plastika na plastiko. Evo, to bo to zdaj delalo tako mora. Štrom smo zmontirali, stikala smo naštimali, zdaj pa lahko gremo na ohišje. Pri čiščenju noter se najde še tele 3 dele, gumo, filc pa eno plastiko. In to se je nahajalo v bistvu kot neke vrste tesnilo med mešalno posodico in samim motornim blokom. Skratka, ta plastika ima 2 zatiča in tudi na posodi je tako zrezan. To pomeni, da se to mora samo ustaviti noter,
se za 180 stopinj zavrti, da se zablokira. Iz notranje strani pa damo prvo filc, to ima večina mlinčkov. Tako, res je čisto enostavno, ker vse take velikosti, kot je kaj od teh delov, so tudi velikosti noter v samem ohišju. Takole, evo. Ko smo to noter zmontirali, se pa zdaj lotimo postavljanja motorja v samo enoto oziroma v ohišje. In to je najlažje tako. Tukaj si pogledamo, aha, tukaj je stikalo za vklopljeni sklop. Tukaj je izreza za kabel. To pomeni, če bomo zdaj obe dve roke uporabili, moramo uporabljati pametno in si vse prej pripravimo. Tako. In si postavimo torej motor. Tako, da se vse lepo usede noter. Včasih bi res bilo fajn, če bi nam mat narava dala še tretjo roko, ampak če znamo dve dobro uporabljati, je prav tako v redu. Tako, evo, in ker smo si pripravili tukaj, ko je kabel, pa tu zareza, bo zdaj to šlo brez težav noter. Le prej ne smemo pozabiti na tele majhne vrakce, to se rado pozabi, na podložke, ki se dajo na nosilna vijaka. Tako. Ker mlinček je tako narejen, da je malo v bistvu spring loaded. Na vzmetenje je narejen celoten pogon, da manj trpi in zato je pol to tako lušno sestavljati. Takole. Lahko si tudi pomagamo, ker itak tisti zatič za kontakt, to pol vedno pade ven, to tako more biti. Pa kaj je, Gepl? Boš ti šel kaj noter, ne? Se mali mlinček, serviser je rad zajebava. Tako. Zdaj to vse mi držimo z roko dol, ravno zaradi teh vzmeti. Fedrov. Damo noter vijaka, medtem ko držimo pokrov, jih zategnemo. Tako, vrnemo tele okrasne pokrovčke nazaj. Tole, kar smo z našim delavskim prstim umazali, malo obrišemo. Nožek se pa lahko čisto na konec vrne, ker se enostavno navije na sam pogon. In ko se bo enkrat aparat pognal, se bo ta sam zategnil do tiste mere, ki je potrebna. Evo. Tada! Mlinček je popravljen. No, tako se sliši zdrav mlinček. Mlinčki delujejo na principu visokih obratov, zato jim morajo imeti takšen visok zvok. Vkolikor slišimo, da je zvok pridušen, da se matra, potem je potreben takšen servis. Za takšen servis sem potreboval torej ravna izvijača, eden je bil bolj za šravfanje, drug je bil za pomoč, potem sem uporabil čopič, olje za podmazovanje, vkolikor so strošene ščetke, se potrebujejo nove ščetke, zadaj za umivalnikom, neko čistilo, lahko je za posodo, kakšna krpa, lahko se uporabi tudi kompresor. Skratka, v obsežnostih, ki jih premore vaše gospodinjstvo. To je pa vsa umetnost. Dobro delujoč mlinček bo vam pričaral tudi dober kafe. Z mlinčki, če se da. Itak, da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal.
Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.